Tako, na željo večjih izmed vas sem pripravila tale posnetek, in sicer kako vključimo v diapozitiv naš zvok oziroma naš glas. In sicer, ko narediš projekcijo, se pravi, ko si z njo čisto zadovoljen, ko vključiš vse animacije, se pravi, kdaj želiš, da se kaj predvaja. Potem se vrneš na začetek. Klikneš tole kartico diaprojekcija in na to posnami diaprojekcijo. Začneš snemati od začetka, to pomeni od prvega diapozitiva. Ko ti se pravi snemaš, govoriš, diaprojekcija to snema. Prav tako snema tudi ekran oziroma kdaj ti prestavljaš ta diapozitiv naprej. Poglejmo primer. Torej začni snemati od začetka in začni snemanje. Torej, učenci pozdravljeni, danes bomo spoznali tokala, najdete jih v delovnem zvezku na strani 34-35. Tako, in zdaj bom kliknila Enter naprej, to pomeni, da se bo to tudi posnelo. Torej, najstarejše tokalo so naše roke, z njimi lahko udarjamo, ploskamo, tleskamo in tako naprej. Spet kliknem Enter, to diaprojekcija posname, tako da imate vi kontrolo nad tem, kdaj se premikajo slajdi. Recimo, da sem se zmotila pri govoru ali kakorkoli pri predstavitvi samo pri enem diapozitivu. Takrat lahko kliknem tole, ta zvočnik spodaj in ga zbrišem s tipko Delete. Lahko pa naredim tako, da se postavim na tisti diapozitiv, s katerim nisem zadovoljna, grem še enkrat posnavi projekcijo in nato začneš snemati od trenutnega diapozitiva. Kadar končaš točno tisti diapozitiv, klikneš Escape. Če ne klikneš Escape, potem snemaš že kar naslednji diapozitiv, s katerim pa si morda vseeno zadovoljen. Tako, upam, da vam je to pomagalo. Če pa karkoli potrebujete, pa sem na voljo.